uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite svoj namen prinašanja miru in zdravljenja situacij na Haitiju. Prikličite vijolični plamen iz njegovega primarnega izvora, da postavi zaščitni krog okoli vas, ki bo trajal med to meditacijo in tudi po njej. Prosite ga, naj pretvori vse, kar ne služi svetlobi. Predstavljajte si, kako iz galaktičnega centralnega sonca izžareva steber iz roza svetlobe, ki se nato spusti navzdol preko vašega telesa, globoko do središča Zemlje. Predstavljajte si, kako se ta svetloba pretaka skozi vaše srce in se nato izliva preko vaših rok, neposredno do vseh ljudi, ki so del situacije na Haitiju, ter jih uravnoveša in prinaša mir.
prepustite tej roza svetlobi, da potuje naprej in ozdravi vse preostale konflikte po svetu. Prosite prisotnost boginje, božansko ženskost, da usmeri energije miru in harmonije vsem nerazrešenim situacijam v zvezi s situacijo na Haitiju ter vsem ljudem, ki so vpleteni v to situacijo. Predstavljajte si, kako se situacija na Haitiju razreši, kar bo pripeljalo mir in harmonijo vsem ljudem, ki so del te situacije. Thank you.
Naj te energije na to tečejo naprej in ozdravijo vse preostale konflikte po svetu. Prepustite tem energijam, da za nekaj minut še naprej tečejo skozi vaše srce in nato skozi vaše roke v to situacijo na Haitiju. Boginja želi mir in mir bo.